Predstavil bom Nux Mighty 50, kitarski kombo ojačevalec, moči 50 W, ki je primeren za vadbo z vašo glasbeno zasedbo, za delo v snemalnem studiu ali pa tudi za manjše klubske nastope. Mighty 50 ima 6 različnih simulacij ojačevalcev. Zvoki so oblikovani po vzoru najbolj popularnih kitarskih ojačevalcev, ki se najpogosteje uporabljajo za posamezne zvrsti glasbe. Ponuja nabor zvokov od clean do heavy metal. Ojačevalec ponuja tudi 4 modulacijske in 2 prostorska efekta. We'll be right back.